Danes vam bom predstavil plan za mišično maso. Moram povedati že v štartu, da ta plan je pač prilagojen za ljudi, ki že nekaj časa trenirajo, ki že pač vejo osnove, so jim jasne. Prva stvar je točno zastavljeni realni cilji. Se pravi, zame mišična masa pomeni kvalitetna mišična masa s čim manjšim pridobitkom telesne maščobe zraven. Se pravi, ne samo kilaža, ampak pač kvalitetna mišica. Se pravi, ko imamo določene točne realne cilje, moramo vedeti to, da dejanski rezultat je odvisen v prvi vrsti od genetike, prehrane, dodatkov prehrani, znanja in motivacije, pa kot, ne vem, rečemo zadrmo, tudi trening partner, se pravi, eden, ki nam pomaga pač dobre treninge delati. Zdaj, pri genetiki nimamo prav veliko za narest, rodimo se taki, ki smo, pač to je to. Pomembno je pa zato, da vemo, kaj imamo mogoče kakšne body parte slabše, kjer je treba forsirati, kjer imamo pač dobre, pa jih mogoče malo manj treniramo in na to se tudi naredi pa cel plan treninga. Zdaj, glede hrane, moramo sami pogruntati, se pravi, makrohranila, beljakovine, hidrati, maščobe. Ni tako simpel, kot se mogoče zdaj iz prve sliš. Moramo vedeti točen vrsto, kdaj, ampak to je spet, to lahko ugotovimo samo tako, da testiramo. Se pravi, ena osnova približno se ve, pa se pa gre pač z vsakim posameznikom v detalje in se pač to ugotovi. Najbolj pomembna stvar je tako ali tako proteinski šejk takoj po treningu oziroma zjutraj za zajtrk. Poleg tega imamo pa tle najbolj osnovne dodatke, se pravi esencialne aminokisline, BCAA-jke, vitamine, minerale, omega-3, pre-workout, glukozamin, kreatin, glutamin za boljšo regeneracijo. To je tako, kot sem rekel, pač samo osnova. Obstajajo veliko stvari, ki se pač dodajajo takrat, ki to treba. Osnoven plan treninga za mišično maso pač razdelimo tako, da damo eno veliko pa eno majhno mišico na dan. Lahko začnemo s hrbtom pa z bicepsom. Naslednji dan prsa, triceps. Po dveh dneh treninga se vzamemo en dan frej, pač telora pauzo. Spet naslednji dan je pametno dati noge v kompletu, da ločimo zgoren pa spodan del telesa, s tem spet si dobimo malo več pauze. Ostanejo na primer rame, trapezi, pa spet glede na posameznika lahko damo eno mišično skupino, ki jo imamo genetsko slabšo, pač jo treniramo dvakrat na teden, jo vržemo še enkrat not. V mojem primeru je bil to hrbet pa biceps. Po temu se vzamemo frej en dan, se pravi, maksimum se trenira 4x, 5x na teden, ampak kad se trenira maks. Se pravi, princip treninga je pa tak, da pri mišični masi probamo zmer prve dve vaje narediti osnovne. To pomeni, ne vem, rečemo pri nogah, učep, preša, pri hrbtu, T-bar, veslane. To pomeni, da aktiviramo več mišičnih skupin naenkrat, ker pač pobere več energije oziroma je težja za izvedbo. Po teh dveh osnovnih vajah pa naredimo 3, 4, 5 izolacijskih. Zdaj spet odvisen od intenzivnosti pa od naših genetskih sposobnosti. Ampak v principu ne bi to tako zgledal. Ta plan, ki smo ga danes predstavili, ni za začetnike. Je plan v bistvu za take, ki so jim osnove že znane, ki vejo pač, kaj že treba delati, pa hoče samo en korak naprej. Jedilnik pa prikaz vaj boste pa najdel na strani.